Ima tu, ima slušalke, ima ten. Uuu, ne. Me slišiš? Ne. Ne, ne more biti slušalke. Ne, če jih zdaj izklapljam, lahko eksplodira kaj, ker imajo Phantom Power. A, čak, zdaj čujem. Ok, torej to tu. Ja, ja, ja. Ta razdelilec made in eBay, ne? Klar, zdaj spet. Kaj se dogaja? Jim proti Amanetu. Veš, kaj je zanimivo, da Mr. X je proti Amanetu igral zelo malo. Proti njemu sem ga uporabljal glih ene trikrat, ne? Od tega, ne, v bistvu ene 10 igr so šla, 3 sem jih zmagal, 7 spušal, pa naredil 3 astrele, ne? Sem bil vesel. In tako da ni glih pripravljen za, na zadeve. Kaj te moči? A? A? Ne slišim in ti? Ja? Bo? Ni kontakt. Ja, ja, bomo zdrmali malo, tako se dela eBay roba. Ja. Jean me tem kar prepričljivo pobira, ne? Ne vem, meni se zdi, da se sliši, ker jaz sebe slišim, ker pomeni, da bi tudi ti mene moral slišati, če bi ti delal audio, ne? Ja, okej. Okay. Also, nimaš mikrofona pri ustih, da se tebe ne sliši, ne? Je, veliko je tega, ne? A ja, like a boss je vedno, ne? Torej Mr. X plus 10 attack and plus 5 willpower and stamina. Minus 10 skill. To je default, ne? Aha, dobro, blok reseta, ampak Fujio ni glih lepo, ne? Jaz mislim, da to kliče po Koruruju, ne? A, evo. Mr. X že namiguje, ne, na menjavo lika, ampak Fujio se ne da. Mr. X namensko še dodatno mede svojega nasprotnika. Vse prikrije z neko debato, ampak viš, danes smo videli res najbolj nepoštene igralce kdajkoli, ne? Mr. X jasno na prvem mestu, drugi je Daniel, kadar se odloči igrati svoj sekundari. Daniel bi lahko skoristil res malo, tako kot tako bi, ne? Mislim, vse je zadnjič, ki ta lik obstaja v taki obliki, ne? Vse ni samo zaradi tega, realno. Ja, pač vse pa njegov main je, ne, on je v Baret igral zelo malo, skokono je pa ful, ne. Vse zato in se vidi, ker drugače je kar spodobe. A ne, lej, če on igra kokono je, je tako, ne, nič ni nujno, ne, medtem ko zuno se pa vidi, da ni glih. Tako, ne, posod, ne. Pač igral je zelo malo proti ljudem, to se vidi, ne. Ja, no. Ja, to je, ne, znaš to zajebancijo nepoštenosti in poštenosti, ne, smo ga zrihtali, ampak to je pač na igralcu, da razume, ne, kdaj, pač, ne, da si da prioritete uredi, to ne mora noben zate izbirati nika, ne, ne, v eno smirno, v drugo, ne. Kaj je na igralcu, ne, na igralcu je to, da si da slušalke, da si ne gledam te posta. Ja, ne, seveda, jaz sem jih ponudil, ne. The only way, ne. Aha. Ja, kaj je to bil za tem? Samo kaj ne poznam, tega niti ne poznam, ne? Toliko sem jaz izkušen na mane. Ja, tokrat gre, uđi od lihtu. Ja, vremno sem rekel, izgubil skoraj rundu, ne? To ni dobro. Oj, oj! Blue reset in zrihtali so. Kaj so že zrihtali? Ja. Hitra je bila, ne?